Poklon gasilcu Žanu Kofolu v Severni Makedoniji. Po njem bodo namreč poimenovali ulico. Pomagal je pri gašenju požarov, potem pa življenje izgubil v prometni nesreči le slabo uro, preden bi dopolnil 20 let. Svetniki občine Berovo v Severni Makedoniji so soglasno sprejeli sklep, da bodo eno izmed ulic poimenovali po tragično preminulem gasilcu Žanu Kofolu, ki je avgusta 6 dni prostovoljno pomagal pri gašenju gozdnih požarov v Severni Makedoniji. Žan Kofoli je bil član prve od 2 odprav, ki sta takoj priskočili na pomoč, življenje pa je izgubil konec septembra v prometni nesreči le slabo uro, preden bi dopolnil 20 let. Mateja Polšak-Čuk. Že kmalu potem, ko je grozljiva vest o smrti prijatelja in kolega zarezala med novogoriške gasilce in potapljače, je iz Severne Makedonije prišla pobuda tamkajšnjega župana Zvonka Pekevskega, da bi eno od ulic v mestu poimenovali po humanem junaku, ki je mestu pomagal, ko je bilo najtežje. Predlog go dato zato, što smeta, da imenovanje to na ulicete, najprej, ki znači za njegovo to semestvo, a od druge strane, nije kako opština, postupno, ki iskažeme blagodarnost i priznanje za podrškate, koje što je dade Kofol, za Berovo imali še vijeti. Občinski svet Berovega je pobudo soglasno podprl. Po Žanu Kofolu bodo poimenovali ulico številka 20 v naselju Širinata. Čakajo še na soglasje severno-makedonske vlade. To se nam zdi taka prijetna gesta in nam še malo olajša, no to težko preizkušnjo, ko se nam je zgodila pred kratkim. Boltar je skupaj s pokojnim Žanom Kofolom, članom novogoriških prostovoljnih gasilcev, zrl v uničujoče ognjene zublje v Severni Makedoniji. Gozdne požare so gasili pri 40 stopinjah, bilo je zahtevno, se spominja. Zahvalil sem se županu Berovega za to pobudo, saj je pomembno, da ljudem tako v Makedoniji kot v Sloveniji sporočamo, kako je pomembna vrednota prostovoljstva in solidarnosti. Žitelji te novštine Berovo so čustuva, so se mesto to na Žan Kofol in njegovo to ime nikogaš nema da se zaboravi. Njegovoto ime v Berovo ki ostane vrskata za poratamošno prodobočuvanje na slobodkata pomegu dvete državi, osobeno v delu na protivpožarata zaštita. Iz Severne Makedonije tako že prišla pobuda, da bi v Sloveniji pripravili usposabljanje za njihove gasilce. Predlog je pripravljen. Predvidoma v prihodnem letu bi izvedel usposabljanje za 40 gasilcev, 20 v spomladanskem terminu in 20 v jesenskem terminu. Naučili bi se gašenja tako notranjih požarov kot požarov naravi, sedaj čakajo na potrditev severno-makedonskih kolegov.